tudi odprli tudi svojo prvo svetovno frisbi zvezo. Od takrat naprej je frisbi stalno v porastu, vedno več zanimanja, vedno več igrišč. V Sloveniji je trenutno še relativno nepoznan, imamo 4 igrišča, 3 v relativno bolj severno-vzhodnem delu države, eno je tukaj v Ljubljani. Razliko tradicionalnega golfa, kjer je treba več let trenirati, da sploh lahko greš rundo, pri disc golfu vedno rečemo, da pejdi najprej rundo igrati in potem se boš detajlom in temu posvečal, zato ker bistveno je stik, doživetje samega športa, stik z naravo, lepo sprehod v parku, v gozdu. Oprema na sebi, večina Slovencev smo nekako, dajmo reči, pohodniški narod, zato vso opremo, kar rabimo za sabo, že skoraj imamo. Se pravi, pohodni čevli in udobne obleke. Da igrate dovolj en frisbi, recimo osnovni pater, tisti, ki nekako je primeren za vse oblike metov. Jasno pa je, da je igralec, ko se navduši, ko začne iskati malo več, ko hoče malo več od samega športa, je mogoče fajn imeti še en midrange za srednje razdalje, pa driveri. Razlike med njimi so predvsem v obliki in v plastikah, kar spreminja potem malo, kako daleč lahko letijo s pravilno tehniko in predvsem njihovo pot letenja v letu. Se pravi, vsak igralec med vsakim naslednjim metu izbere drugi frisbee lahko, ali pa z istim igra. Glede na to, v kakšnih pogojih je, ali hoče iti po desni okoli drevesa, ali po levi, ali hoče iti naravnost. Thank you.
obstaja več tehnik metov in vsaka v bistvu pripelje do nekega drugega načina, kako bo frisbee letel. Bo rekel, da sami koraki in nožni del je tista stvar, ki se kasneje učimo. Najprej se učimo v bistvu to, kaj dela zgornji del telesa in roka. Ja. Tako, ali imamo backhand, imamo forehand in potem še različne dodatne oblike metov. Igra poteka zelo podobno kot tradicionalen golf ali pa mini golf, recimo, ne, se pravi v čim manj metih, v našem primeru ne udarcih, poskušamo frisbi iz začetne cone, iz izmetne cone zmetati, kot da zadanemo koš. Ko zadanemo koš, je končana luknja oziroma proga, tako da gremo na naslednjo. Recimo tukaj v Ljubljani je igrišče s šestimi progami, to igrišče traja za ga odigrati približno pol ure do 45 minut, odvisno jasno od hitrosti igranja, odvisno od skupine ljudi, koliko velika je. To pomeni, da recimo eno polno igrišče z 18 luknjami traja tam okoli 2 uri ali pa več, odvisno od dolžine prog tudi. Jaz vidim bolj v bistvu disc golf kot rešitev za vse te bolj pogoste moderne bolezni, ker v bistvu vzrok je predvsem ne druženje, ne gibanje in ne premalo gibanja v naravi, da mu reči. Večina igrišč na svetu je zastojn. To pomeni, da za igrati ne rabiš nobene članarine, nobene prijavnine, lahko prideš in igraš. Na svetu je več kot 7000 igrišč, recimo samo na Finskem 700, na Češkem 100, v Ameriki čez 6000, čez 5000 v Ameriki, kjer jasno je tudi največ igralcev in prej bilo vprašanje glede profesionalnih igralcev, tudi največ profesionalnih igralcev je iz tam. Disc golf je celotno strukturiran od svetovne zveze do evropske, do tudi slovenske recimo zveze, vsaka država ima svoje. In jasno, temu posledično so tudi tekmovanja, evropska, državna, svetovna, ekipna svetovna prvenstva.